31 milijonov prihodkov, letos načrtujemo vsaj 25% več, ampak če gledamo sedaj, kakšna je statistika, že imamo 12 milijonov v prvih 4 mesecih. EBITDA smo v letu 2015 imeli 1,7 milijona, zdaj imamo še malo bolj ambiciozne, drzne plane, da bomo naredili 2,8 milijonov v letu 2016. Izvozimo, ker smo pač toliko, koliko nas poznate, zelo izvozno usmerjeni, še vedno izvozimo več kot 90%. Veliko vlagamo v zaposlene, ker mislimo, da to je ključ do uspeha. V letošnjem letu nas je že skoraj 300, lani nas je pokončalo malo manj kot 280. Tudi na dodani vrednosti delamo, dodana vrednost je bila lani 38 tisoč, za leto 2016 računamo 45 tisoč. Vse investicije, katere usmerjamo, usmerjamo predvsem v razvoj, v ljudi. Zakaj? Ker so oni ključ do tistega uspeha. In to je tudi to, da smo dokazali, ker smo razvojni partner našim multinacionalkam in s tem smo se tudi preusmerili, če smo najprej imeli fokus na produkt, danes konstantno razmišljamo o kupcu. Kupec je naša prva in zadnja misel. In tako tudi naši timi, kateri smo jih prav tako smo jih sestavili za avtomobilsko industrijo, za pohištveno industrijo, za elektroindustrijo in tudi za blagovne znamke. Zdaj pa mogoče malo o prihodnosti ali pa rečemo, kako bomo nadaljevali to našo pot. Mogoče je kdo prebral, da smo že v kakšnih intervjujih dodali, da želimo do leta 2020 narediti 100 milijonov. Vendar 100 milijonov ni takšna velika številka, če bi konstantno 25% rasli. Pomembno je pa, kako in zakaj smo se odločili, da tako rastemo. Še vedno bomo imeli fokus na kakovosti. Če je včasih nekdo to dajal kot konkurenčno prednost, je kakovost danes vedno mora biti v ospredju. Kakovost pri kupcih, pri dobaviteljih, pri produktih, pri vseh. Dejansko kakovost je prepletena tudi med procese. Mi smo drzni, jaz rečem včasih malo pa malo naivni, ker prav je biti drzni pa malo naiven, ampak smo pa pogumni in odgovorni in želimo rasti. Pomeni, da kar pa rasteš, se pa tudi razvijaš. Kako bomo rasli? Rasli bomo z blagovnimi znamkama, katere imamo, katere že vi poznate, to je Organko in Kuzin. In mogoče še malo več besede potem na Skaza, ker smo se preoblikovali v podjetje Skaza, ampak malo več bo povedala potem moja sodelovka, naša izvršna direktorica, Ana Laura, da bomo malo, da ne bomo dolgočasni, bomo malo predali si žogico. Krepili se bomo tudi na core segmentu, pomeni B2B partnerstvo, to, kar delamo zdaj z našimi multinacionalkami. 1. junija nam se bomo tudi predstavili prav v BMW tovarni. Tako da je zdaj že en velik preskok. Če smo, tako kot sem prej rekla, če smo bili prej fokusirali na produkt, danes razmišljamo o kupcih, o njihovih potrebah, o zadovoljstvu in vse, kar je povezano s kupcem. Delali bomo na procesih, zakaj v procesih, ker tam vidimo, da je največ denarja in delali bomo na stroškovni učinkovitosti. Ko pogovorimo o stroškovni učinkovitosti, beseda je to enostavna, ampak to je treba tudi prikazati in drugače in je treba vključiti vse zaposlene. Mi smo v letošnjem letu začeli delavnico Vafljev, kjer sem jo tudi predstavila pri določenih kolumnah in povem, da najbolje, ker se lotiš nečesa, da prikažeš zaposlenim, kako je učinkovito njihovo delo, kako lahko zmanjšajo zmed, kako lahko povečajo produktivnost in tako, da jih vključiš v eno delavnico in to prikažeš na enostaven primer. In najbolj enostaven primer je ponovadi kuha, tam, kjer smo vsi rani. In s tem smo jim tudi dali cilj, če bojo 200 tisoč evrov prišparali na izmedu, si to bojo lahko razdelili med zaposlenje. To meni nič ne bo od tega želeno imeti podjetje, ampak samo zaposleni, s tem, da bomo pokazali, da je res odvisno od procesov. In kaj je tudi pomembno, da ne samo, da gradimo strategijo z našimi kupci, pomembno je graditi strategijo tudi z dobavitelji. Tako kot mi rastemo s kupci in kako kupec nas usmerja, je pomembno, da tudi mi usmerjamo dobavitelja. Nakratko o naši viziji. Narava je naša učiteljica. To predvsem zaradi tega, ker smo še pa
iz plastike to radi poudarimo, zato vidimo predvsem prihodnost v povezovanju tehnologije z naravo. Razvijali bomo inovativne produkte iz recikliranih materialov in jih bomo povezali s človekom, ki je pač v naravi. Lani, za leto 2016, naše podjetje Plastika Skaza smo preimenovali v Skaza, podjetje Skaza, in k temu tudi paše nov slogan Smart Plastic. Smart Plastic predvsem zaradi tega, ker vam želimo prikazati, da znamo delati inovativne produkte, da znamo delati z recikliranimi materiali, da smo usmerjeni v naravo in dejansko se to tudi kaže po rezultatih. Zato tudi leto 2016 nadaljujemo z našo rastjo, cirka 25%, upamo, da bomo rasli, lahko še več. Delali bomo še vedno več proizvodov iz recikliranih materialov, še vedno bomo krepili pohištveno industrijo, elektroindustrijo, avtomobilsko industrijo in mogoče še, kaj smo naredili tudi en tak velik preskok. Včasih smo bili malo zadržani, danes smo malo odprti in se povezujemo z raznimi šolami, Fakulteto za strojništvo smo skupaj naštudirali logistiko. To je tudi en tak dokaz, da lahko mladi naredijo en drugačen preskok, da delamo mi. In vse skladov delamo z industrijo 4.0, tako je tudi napredna industrija. S tem se bo tudi naših zaposlenja, se bo število zaposlenih povečalo. Računamo že z to, ko bomo delali logistični center, da bomo že tle povečali 20. Da bomo se povečali za 20 novo zaposlenih. Kako bomo spet to dosegli? Moja, vedno, kaj smo rečemo, je to moje poslanstvo. Jaz z ljudmi, brez njih ne gre. Oni so tisti, ki delajo, oni so tisti, ki ustvarjajo odnose s kupci, oni so tisti, ki ustvarjajo nove produkte. Tako bomo tudi v letošnjem letu začeli z našo Skaza akademijo. Mogoče bomo kaj več povedali drugič, ko vas bomo predstavili, kaj več delamo na Skaza akademiji. Tudi to, rekli so, da proizvodna podjetja, da je nonsens, ne smisel, da lahko pridejo do certifikata družini prijazno podjetje. Mi ga že imamo 2 leti, pomeni, da se da, če se želi, kljub temu, da delamo na 3 zmene, da smo proizvodno tudi še usmerjeno podjetje, ne? Ampak vse se da, če se hoče. Ljudi pa treba, če jih preusmeriš iz proizvodnega podjetja v prodajno razvojno podjetje, jim je treba dati znanja, ne samo prakso, tudi teorijo, tako da veliko vlagamo v izobraževanje, tako da smo res izobraževanje dali zelo na visok nivo. In mogoče še zanimivost, da smo soustanovitelji visoke šole za polimere v Slovenj Gradcu, to pa predvsem zaradi tega, ker je to, tudi mi moramo dati nekaj našim kupcem, neko našo prihodnost. In visoka šola za polimere, tam notri se razvijajo kadri, ki so dejansko še 100% zaposljivi, takoj po koncu fakultete. In mi smo del te zgodbe in tudi z njimi razvijamo produkte in že imamo en produkt iz biomase, ki je čisti last našega razvoja in tudi naših materialov. No, če smo pred 3 leti še mogoče govorili, da je srce našega podjetja proizvodnja, danes lahko rečem drugače, da je srce našega podjetja razvojni oddelek. Pred 3 leti so bili 3 v tem oddelku, danes jih je 14. 14 zaposlenih in res se pokažejo, že kažejo rezultati, saj smo del določenih dogodki, skupaj se povezujemo z mladimi, povezali smo se z podjetji IBM in naredili eno skupinico Hekaton, kjer smo že v tej skupinici sodelovalo 80 menedžerjev iz, mislim, da iz 7 držav, iz 8 držav, 100 menedžerjev iz 8 držav in tam lahko prijemo lažje do novega produkta, do tistega, kaj potrošnik želi, pomeni, da poslušamo potrošnikove emocije, ne pa, da mi ustvarimo produkt. Tako da povezujemo se vse bolj z šolami, z Gea College trenutno, kar cel Gea College študira na novih produktih, študira o plastiki Skaza oziroma sedaj o podjetju Skaza, kar bomo konec, mislim, da konec junija že dobili kakšen produkt ali pa kakšen benchmark in kaj je dobro, v katero smer iti naprej. Delamo tudi z ekonomsko fakulteto, pomeni povezujemo se, bolj smo odprti do mladih in želimo tudi poslušati njihove ideje, tisto, kar potrošnik želi. Zdaj pa mogoče še ena taka zadeva, da vam kaj se bo zgodilo v prihajajočem enem obdobju. Podjetje Skaza je tudi usmerjeno v dobrodelnost. Predvsem je usmerjeno
na visoko talentirane otroke, ki pa živijo v socialno ogroženih družinah. In za te družine, oziroma za te otroke, bomo v začetku oktobra organizirali humanitarni tek s sloganom Otrok otroku. Ne samo, da govorimo, da moramo biti odrasli, humanitarni, pokažemo, zakaj to otroci ne morejo biti. Ne? In tle bomo pokazali, ker bo otrok otroku pomagal, bomo pokazali, da se lahko povezujejo in da je najbolj pomembno, da moramo poskrbeti za našo prihodnost otrok že danes, ne v prihodnosti, že danes narediti neko spremembo in hkrati tudi poučiti o skrbi za naravo. To je zdaj nekaj iz mojega dela, predvsem z tega, ker sem vam želela povedati malo o številkah, malo v naši prihodnosti, da smo še vedno usmerjeni v blagovno znamko. Zdaj bom pa... Hvala lepa, Tanja. Hvala, Dana. Grem nazaj besedo. Hvala lepa. Predajam še besedo naši Ani Lavro Vednak, še v predstavitev blagovnih znamk. Prosim, Ani. Jaz bom predstavila predvsem, zakaj smo šli v to in pa konkretne primere na dveh blagovnih znamkah, vzivno znamko, se pravi primere dobri izhod. Znamčenje, kaj to pomeni v klasiku skaza? Bilo je izredno tvegan podvig znajne strani, da smo se tega učili, ampak bom rekla danes ena iz najboljših predstavitev, ki smo naredili v podjetju. Zakaj? Zato, ker danes, ne glede na pretekle rezultate in ne glede na pretekle energijo, ki smo vlagali v znamčenje, je to ena izmed najbolj profitabilnih enot znotraj podjetja. Prihodki na blagovni znamki so se nam podvojili. V letošnjem letu, to se pravi leto 2016, se bojo zopet podvojili na pravno leto 2016. Trenutno je v oddelku zaposlenih okoli 20 ljudi. To se pravi vsak oddelek po lastni blagovni znamki brez proizvodnje. V letu 2012 so začeli samo z enim. To se pravi, odpirajo se nova delovna mesta, in nekje do leta 2020, nekje v naših zamislih, v naših poslovnih načrtih, predvidevamo vsaj 50 zaposlenih samo na blagovni znamki. Kaj pomeni znamčenje za nas? Znamčenje za nas pomeni celotno izkušnjo posameznemu kupcu. Ni samo dobra vizija in pa logo in pa slogan pomembno za dobro znamčenje, ampak celotna zgodba. To nas diferencira od ostalih konkurentov. To je tisto nekaj posebnega, kar ostalih 60 tisoč konkurentov v svetu nima. Pomeni, da zaposlenim daje novo motivacijo za prihodnost. Oni vidijo upanje, oni vejo, da smo drugačni od ostalih in vidijo, da smo prevede zgodbe našli. Zdaj pa gremo konkretno na Kozin. Kozin blagovno znamko smo podvojili na podlagi prihodkov prodaje leta 2015 in pa beležimo kar 27 bar v sklopu blagovne znamke Kozin in več kot 200 produktov. Na splošno so kupci zelo izjemno dobro prejeli to blagovno znamko in pa predvsem bom zelo skupila, zakaj sem šel v to. Prvi statement, vprašali smo potrošnika. Blagovna znamka Kozin je odgovor na potrošnika. Druga trditev, gradimo identiteto vrednosti. To se pravi, povezujemo, če sem prej govorili o poslanstvu in viziji, sinergija med naravo in pa tehnologijo, to, kar govorimo o sinergijo med blagovno znamko in potrošnikom in med zaposlenim in podjetjem Klasika Skaza. In pa tretjič, večkratna uporaba plastike pomeni manj odpadkov. Ljudje smo razvajeni, danes vsi uporabljamo plastiko za enkratno uporabo, to ni prihodno. S tem odločamo vedno več odpadkov, ker se to na nek način ne reciklira, mi pa bomo govorimo zgodbo o recikliranju plastiki in pa ponovni uporabi za te krogotovske izdelka zapre. V letošnjem letu lahko za strani Kozin pričakujete dve novosti. Prva novost je so nove palete barv, ki so v skladu z smernicam leta 2016, to se pravi, da postavljamo neke v neki obliki postavljamo smernice tudi za ostale, smo se načekali. In v letošnjem letu boste lahko po vseh trgovskih centrih, prav tako na spletni strani vidite zdolje za pasivne barve, ki so danes in bebijema iz lončkov. In pa drugo linijo, in sicer linijo To Go, ki pa je odraz zopet potrošnika na drugi strani, mobilnost, vedno manj časa imamo, vedno manj organizirane zdrave prehrane na službenem področju, vedno manj organizirane zdrave prehrane tudi v nekaj drugje, kjer smo pač na sestanki. In linija To Go je odgovor na vaše prošnje.
pripravi na potrošnika. To si potrošnik želi, to smo razvili in konec leta lahko pričakuje za novo linijo dolgov izdelkov in jaz verjamem, da bo tudi prav tako kot zanimiva, dobro sprejeta. V sklopu vsega tega smo pa nekako zaznali tudi nov segment potrošnikov in sicer karieristke ženske z nekim spet, z nekim statusom, z neko percepcijo v življenju in direktno za njih, to se pravi, fokusom za njih smo razvili linijo izdelkov iz zlate in srebrne barve z bleščicami, kar je bilo tudi, bom rekla, predstavljeno v lanskem letu prvič kot edini na sejmu v Frankfurtu in za ambient. Skozim, še enkrat ponavljam, govorimo zgodbo o večkratni uporabi. Se ste ne vidi ti vizik, se pravčujem, ker pač porabljam tujke, ampak to je meni bolj taka moja beseda, ne? Se ste ne vidi ti vizik, se pravi družba na odgovornost. Ne glede na to, da smo v branži plastike, nam je tukaj ključnega pomena. Zavedamo se odgovornosti, jo sprejmemo in zato tudi že ob samem razvoju izdelka poskrbimo, da se bo izdelek dal reciklirati oziroma že v prvi fazi iz reciklirane plastike. Nekaj za tiste, mogoče malo bolj določen segment v prihodnosti, je pa tokrat, če smo rekli, da je razvoj srce našega podjetja, se pa tokrat nahajajo izdelki iz biološke plastike in pa še določeni izdelki, izdelki kateri pa ne smemo razkriti in so mogoče za neko presenečenje za naslednjo konferenco, ki bo verjetno v naših... Kaj pri nas. Ja, za verjetno prihodnosti. Organko. Mini kompostnik omogoča zelo enostavno kompostiranje na domu. To se pravi tisti, ki še ne poznate mogoče organka, z organkom zopet to je odgovor na potrošnika. Potrošnik je imel težavo z vrečevanjem odpadkov, mi težavo smo uspešno rešili z organkom in sicer z uspešnim kompostiranjem lahko vi prav tako zaključite krogotok bioloških odpadkov od odpadka do same zemlje na konec. Fermentacijo skupaj poskrbimo, da se odpadna oziroma srdečna voda izloči samega organka in pa s tem poskrbimo, da se volumen bioloških odpadkov zmanjša, kar pomeni, da lahko dlje časa kompostirate na licu mesta v izvoru odpadkov. Ampak za vas zelo pomembno je pa business case, katerega smo naredili z mestom Ostje. Zdaj to rekla, da je to zgodovinski projekt, ki ga še nekdo če nihče ga še ne naredi, niti v Sloveniji, niti Hrvaški, niti Bulgariji, niti Nemčiji, niti Avstriji, niti je. Gre se za mesto Ostje, mislim, da ima 30 tisoč prebivalcev, nekaj v tem smislu. In Ostje se je odločil, da bo rešil to težavo svojih uporabnikov, se pravi prebivalcev. Prijavili so se na razpis, na evropski razpis, kjer so dobili nepovratna sredstva kot občina, da uspešno rešijo težavo z ločevanjem biloških odpadkov. Kaj so naredili? V bistvu smo skupaj naredili en projekt, kjer smo prvič za prvi preizkus opremljeni 22 tisoč prebivalcev z našim organkom. Oni bo uspešno kompostirani, občina bo poskrbela, da bo logistika funkcionirala. Zakaj? Zato, ker oni bojo na račun kompostiranja na domu imeli vsaj 20% nižje logistične stroške za odvoz bioloških odpadkov glede na trenutno stanje. Uporabniku bodo pa omogočili niže položnice za plačevalce, se pravi za biološke odpadke. In to je za prvi krog. Na koncu bodo pa iz vsega tega naredili pelete, se pravi bioloških odpadkov pelete, kjer bodo poskrbeli za uspešno gojenje rastlin, trav, krožišč in pa javnih površin v sami občini. Krogotok se zapre. Izjemno zanimiva zadeva, izjemno dober case in do konca leta bomo opremili še 20 tisoč gospodinstvo z našim organkom in naslednji pogovori potekajo za Zagreb in pa tudi povezovanje z BTC-em se je že začelo, ampak kaj je mogoče najbolj smešno, da je Hrvaška prva, ki je za to zagrabila pred Slovenijo. Ne glede na to, da smo v bistvu že parka poizkusili prepričevati naše komunalce, občinarje, da so super zadeva, ampak nobeden ni verjel. Nobeden si ni upal vsega, nobeden si upal v prvi reč, gremo v to, poskusimo, vsi so odrašali. Jaz verjamem, da Ostje case bo pripomogel k temu, da se bo pa mogoče tudi Slovenija nekaj zgodila in to predpovprečje naredila. Če že imamo zeleno predstavljenstvo, zakaj tudi ne iz vidika bioloških odpadkov. S temo primerno pa tudi verjamem, da bi stala občina sledila.
Isti primer, podoben primer, beležimo tudi za državo Norveško. In sicer tam je mečken drugačen primer, se je pa občina odločila, da subvencionira določen del vrednosti organka. To se pravi, pustila je sicer uporabniku, da te stvari sam poskrbi, ampak določen del je pa subvencionirala. Tudi v Franciji se isto dogaja, poteka pogovori, je pa en lep primer, da Francija nas je pa nagradila z najbolj inovativnim produktom, in sicer na enem izmed naših tekov. To se pravi, organko je do prihodnosti. Če pride nov organko, to se pravi, organko od 2.0, kot so povedali potrošniki, zaenkrat je vse ok. Zaenkrat pravi, da je to unikatne izdelke, da perfektne izdelke, tisti, ki so osveščeni, lepo sprejemajo te spremembe, ti stali prepravljamo, da še bodo in potrošnik bo na koncu povedal preko našega marketinga, ali bomo to še delali ali ne. Da končam, za mene osebno, kot izvršna direktorica, mi je izredno pomembno, da govorimo vrednote, da govorimo to poslanstvo, ki ga Tanja preomenila in zavedijo, to se pravi, da nekje se učimo od narave in da preko naših produktov to tudi udejanimo. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa v bistvu besedo predajam vam, če imate kakšno vprašanje za naše sogovornice, vas kar povabam. A se pa že to povedal. Emil, prosim. Glede na to, da boste vložili še naprej lepo vsoto denarja za razvoj, pa me zanima, ali bo vaš razvoj baziral slučno samo na Slovenijo, ali razmišljate recimo, da boste kaj del proizvodne prenesli na Hrvaško, glede na to, da na Hrvaške dvore organka delate, ali kam bo znamo tudi? Hrvaške organka delamo v Sloveniji. Samo prodajamo ga na Hrvaško. Glede na to? Ne, tako, malo prej sem tudi povedala, mi smo se lotili, to bo mogoče za drugo tiskovko, kupili smo 35.000 kvadratnih metrov industrijske cone, tako da ostajamo v Sloveniji in bomo gradili vse v Sloveniji. Zrame nas, blizu nas, stari Vegrad včasih. Ja, tako. Tako da bomo kar tam delali našo zgodbo. Zmeni, vsakič imamo prvo leto, ko smo takrat, ko je bila kriza, 2007 smo naredili eno zgodbo, potem smo 2012 naredili drugo zgodbo, ker smo vam pokazali, da se da, da tudi v času krize se da delati z blagovnimi znamkami in da je to edina pot do uspeha. Vas bomo na drugo tiskovko povabili v naše nove prostore, v naš nov kompleks, kjer smo poskušali tudi dati zaposlenim večji pridih, kreativen pridih, da morajo ustvarjati tako kot doma, da se počutijo kot doma in tudi bomo imeli fitness v naših prostorih, da se bo počutili domače. To nam pa obljubljajo, da bo tretji razvojna os 2017, zdaj je 2017 kao sredina leta 2017. To zelo vpliva na podjetje, še posebej v naši dolini, ker smo zaradi tega tudi potem malo bolj stroškovno, ne toliko konkurenčni. Zdaj pa glede na to, da imamo Gorenje kar močno zraven nas in ostala podjetja, mislim, da bodo se res tega lotili. Pravijo, da je že podpisano, da je v izdelavi in da 2017 bi naj pošlo, da bi naj bilo konec 2017. leta. Hvala lepa. Še kdo kakšno vprašanje? Vi ste v bistvu razvojni partner še vedno multinacionalka, ne? Postati pa želite prav multinacionalko. Tako. Lihto hočemo narediti, pokazati, da se vse da, če si želiš. Smo zelo poprečno mlad kader, 32 let je naša starost podjetja, tako da jaz se še vedno vam za zelo mlado, čeprav imamo dosti mladih. In vedete, to so njihove želje, to od njih prihaja ven, želijo delati spremembe, ko si enkrat proizvodno podjetje in ko vidiš, koliko si samo odvisen od kupca in si mu samo slediš mu, ko postaneš razvojni partner, že dobiš eno večjo stopničko, pomeni, da že ti lahko priješ z idejami, že ti ponujaš rešitve, ko pa narediš svojo blagovno znamko, ko pa delaš svojo zgodbo, ko svoje emocije spreminjaš v produkte, takrat pa tudi zaposleni začutijo to drugače. In ja, to nam je želja, zato tudi ostajamo v Sloveniji, ker tako mislimo, da imamo lahko lepši nadzor na vsem tem. Razvojni oddelek bomo malo povečali, mogoče še kaj malo več bomo povedali v drugem letu, tako da imamo plane, imamo že določene plane, sigurno, če ne, do 2020 pokrite, kaj vse moramo še narediti od investicij. Kateri trgi pa so vaši glavni izvozni
celotno. Zdaj bomo, Laura bo takrat vi mogoče še malo bolj podkrepila, ker za core biznis. Malo bomo razdeljene na trge za lastno blagovno znamko in za core biznis. Vse je v bistvu zelo podobno, ne? Ampak pokrivamo celo Evropo, to se pravi, ni države v Evropi, kjer mi ne bi pokrili. Potem, bom rekla, izjema oziroma ena taka lepa zadeva je, da trenutno smo prisotni tudi v Afriki in pa v Arabskih Emiratih, preko pač B2B kupcev in pa določenimi izdelki tudi na Kitajskem in Amerika. Še kakšno vprašanje? Pa bi se pa jaz najprej lepo zahvalila obema sogovornicama. Hvala vam, da ste prišli.